Danes v Pomurskem dnevniku. Ostali brez dovoljenja. 80 let stolnega petja. Pomagajo študentom v stiski. Prekmurec postal podjetnik leta. Vreme jutri bo pretežno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Agencija Republike Slovenije za okolje je v petek izdala odločbo o odvzemu okoljevarstvenega dovoljenja bioplinarni Lendava, v kateri so predelovali odpadno hrano iz Hrvaške, ki je sploh ne bi smeli, še več, v Slovenijo so jo pripeljali nezakonito. Smrad iz lendavske bioplinarne je segal več kilometrov daleč, tudi do Hrvaške, najbolj pa so se nad njim pritoževali lendavčani. Razvpita bioplinarna po odvzemu okoljevarstvenega dovoljenja Sameva, eno ključnih vlog pri odvzemu pa je imela tudi civilna iniciativa. Rada bi poudarila, da smo civilna iniciativa z pomočjo pravne službe Lendava ugotovili po papirih, da je prihajalo do kršitve obratovalnega monitoringa, kar je bila glavna in tehna podlaga za to, kaj smo dosegli zdaj, da se je odvzelo okoljevarstveno dovoljenje. Z odvzemom dovoljenja se poslovanje podjetja končuje. To v praksi pomeni, da načeloma ne bi več nikoli to podjetje moglo poslovati. V podjetju imajo še vedno možnost pritožbe, tako da popolne zmage v Lendavi še ne morejo slaviti. S tem, da se moramo zavedati tega, da še vedno ima lastnik Ekosa bioplinarne Lendava možnost pritožbe na odvzem tega okoljevarstvenega dovoljenja. Z odvzemom dovoljenja so zadovoljni tudi na lendavski občini. Na nek način smo se oddahnili, ne samo mi, praktično tudi okolje, ne, da po teh dolgotrajnih postopkih, ki jih je pač vodila občina z pristojnimi državnimi organi, dejansko, da smo prišli vsaj do te točke, da, kot smo tudi zahtevali, odvzem okoljevarstvenega dovoljenja, ker na žalost nismo uspeli z sedanjim upravljalcem, lastnikom priti do neke rešitve. Z odgovornimi v bioplinarni Lendava so želeli priti do skupnega jezika, a jim to ni uspelo. Krajšo so potegnili v bioplinarni. Vsi dogovori so se ignorirali. Pol pa, saj ste že informirani, dejansko so bile določene aktivnosti preko ministrstva, preko Arsoja in zdaj na koncu, hvala Bogu, je prišlo do tega, ne, da je pač Arso speljal postopke na zahtevo pristojne državne inšpektorce zaradi neizvedbe njenih ukrepov dejansko, da pač zdaj upamo, da se bo zadeva dokončno sanirala, ne. In pol, če bo kdo želel pač nadaljevati, da bo speljal postopek presoje vplivov na okolje in tako dalje, da pridemo do neke tehnologije, ki bo pač taka, da ne bo onesnaževala okolja in da ne bomo teča za industrijo oziroma za okolje prebivalce. Lendavčani si vsaj za zdaj lahko oddahnejo, zgodba okrog bioplinarne pa je povezala tamkajšnje ljudi. Smo si oddahnili vsi lendavčani, rada bi povedala, da ta primer je nekaj dobrega tudi prinesel, saj je lendavska skupnost končno stopila skupaj in do sedaj že dolgo, dolgo let ni bila tako enotna kot v tem primeru. Smrad zaradi fermentacije objekti še ni povsem izginil, upajo pa, da je to zadnji neprijeten vonj, ki bo nastal zaradi bioplinarne. Mešani pevski zbor Svetega Nikolaja letos praznuje 80. obletnico delovanja. V ta namen pripravljajo koncert v Stolni cerkvi, kjer bo tudi slovesna koncertna sveta maša. Več o samem praznovanju nam bo povedal Drago Rajbar. Gospod Rajbar, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kaj nam torej pripravljate ob 80. obletnici pevskega zbora? Ob tem jubileju bomo v naši Stolni cerkvi Svetega Nikolaja v Murski Soboti imeli koncert, ki bo v soboto 18. novembra ob 19. uri, ter slovesno koncert na Sveto Mašo, ki bo 19. novembra ob 10. Kakšni so bili kaj začetki pevskega zbora? Če se vrneva malo nazaj, kakšno vlogo ima v lokalnem okolju? Začetki zbora segajo v letu 1937, ko je učitelj in organist gospod Mirko Tuš zbral lepo število pevcev, zbiral, razmnoževal notni material ter oral ledino vse do leta 1943,
ko je bil interniran v taborišče Dachau, odkuder se žal ni več vrnil. Do leta 1947 je zbor vodil profesor Vladimir Močan, do leta 1951 gospod Alojz Marič, gospod Berden je zbor vodil do leta 1964, zbor je zopet prevzel profesor Vladimir Močan in je tudi v zbor povabil gospoda Franca Zvera, kateri je vodil zbor vse do leta 1999. Takrat je prišel v Mursko Soboto gospod Marjan Potočnik, kateri zbor vodi še danes. Zborom je sodelovalo tudi več organistov, kot so Igor Mavčec, gospod Tomi Bušinovski, sestra Barbara Poredoš, Jožef Wagner, gospod Kristjan Penhofer. Zbor nastopa predvsem v naši stolni cerkvi, ob nedelja, praznikih, župnijskih in škofijskih slovesnostih. Nastopa tudi po drugod po Sloveniji, po raznih revijah in drugih ekumenskih in drugih srečanjih, kakor tudi v tujini, Madžarski, Avstriji, Hrvaški. Trenutno zbor šteje 22 članov. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil vsem nekdanjim in sedanjim pevcem, zborovodjem, organistom, duhovnikom, škofom, kakor tudi vsem, ki oblikujejo oziroma sooblikujejo naš zbor in mu kakorkoli pomagajo. Kdo pa bo dejansko sedaj vodil zbor na slovesnosti in kako bo potekal program? Slovesnost v soboto 18. novembra bo vodil zborovodja gospod Marjan Potočnik. Organist pa bo gospod Kristjan Penhofer, ki trenutno dela in živi v Švici. Gospod Rajbar, hvala za obisko v našem studiju. Hvala tudi vam. Klub prekmurskih študentov leto že devetič objavlja razpis za pridobitev enkratnih štipendij. Tudi letos bodo pri projektu Študentski fond podelili 20 enkratnih štipendij v višini 300 evrov. Klub prekmurskih študentov objavlja že deveti razpis za pridobitev enkratne štipendije iz sklada Študentski fond za študente v socialni stiski. Enkratne štipendije podeljuje Klub prekmurskih študentov, pri projektu pa sodelujeta tudi Pomurska izobraževalna fundacija ter Pomurska gospodarska zbornica. Kaj torej je študentski fond in komu je namenjen? Študentski fond je projekt kluba prekmurskih študentov. Gre za enkratne štipendije v vrednosti 300 evrov, ki jih podelimo največ 20 študentov v socialni stiski. Skupni znesek celotnega fonda je 6000 evrov, ki jih potem razdelimo med teh 20 študentov. Kako in kdo se pa potem predvsem tudi kam se lahko tisti, ki bi si želeli to enkratno pomoč oziroma enkratno štipendijo dobiti, kam se lahko prijavijo oziroma pošljajo svoje vloge? Prijavijo se lahko vsi študentje, ki menijo, ki zadostijo vlogi, torej upoštevati morajo naslednje kriterije, in sicer, da bivajo v upravni enoti Murska Sobota, da niso dopolnili še 26 let, da so pravočasno dali vlogo, datum za oddajo vloge je 30. november, ter seveda upoštevajo se tudi ocene, vlogo in vsa podrobna dokumentacija pa najde na naši spletni strani. Torej, dokdaj, če še zdaj na koncu strneva podatke, dokdaj in kam lahko pošljajo vlogo? Vlogo lahko pošljajo do 30. novembra na sedež Klub prekmurskih študentov, na naslov Klub prekmurskih študentov, Trubarjev drevored 4, poštni predal 196, 9000 Murska Sobota. Pred dnevi so gasilci iz Ledave potegnili žensko truplo, po neuradnih informacijah je šlo za dlje časa pogrešano v Rozalijo Pongrac. To so na policijski upravi Murska Sobota sedaj tudi uradno potrdili. V začetku oktobra smo poročali o nenadnem izginotju 80-letne Rozalije Pongrac. Ta je iz doma starejših Rakičan odšla neznano kam. Približno mesec dni pozneje je bilo v reki Ledavi izven naselja Ivanci v občini Moravske Toplice odkrito žensko truplo, za katerega se je predpostavljalo, da pripada pogrešani starostnici. Zdaj je ta informacija dobila tudi uradno potrditev. Z policijske uprave Murska Sobota so tako sporočili preklic pogrešane osebe. Rezultati analize Inštituta za sodno medicino so pokazali, da žensko truplo pripada 80-letni pogrešani Rozaliji Pongrac, ki je iz doma starejših v Rakičanu neznano kam odšla 30. septembra, so zapisali na policijski upravi Murska Sobota.
Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije je nagrado podjetnik leta 2017 na slovesnosti na Brdu pri Kranju podelila Miranu Andrejku iz avtocentra Andrejek. V uvodnem nagovoru je predsednik obrtne zbornice Slovenije Branko Meh upozoril, da bi bilo zgodb o izjemnih in odličnih obrtnikih in podjetnikih v Sloveniji zagotovo še več, če bi imeli prijaznejše poslovno okolje in bi vlada realizirala vsaj polovico zahtev slovenske obrti in podjetništva. Delodajalci so se veliko obetali od vajeniškega sistema. O Miranu Andrejku, prejemniku priznanja za podjetnika leta, so na obrtni zbornici Slovenije zapisali, da je tudi sodni izvedenec in cenilec ter medijator, ki je okrog sebe zbral ekipo izobraženih in izkušenih sodelavcev vseh profilov, ki so potrebni za brezhibno delovanje avtomobilskega servisa. Visoko kakovost storitev zdržujejo z rednim strokovnim izpopolnjevanjem in spodbujanjem k osebnostni rasti in kariernem razvoju. K odličnosti storitev pripomore še ustrezna opremljenost s sodobnimi orodji in specializiranimi diagnostičnimi računalniki, so še med drugim navedli. Poleg Andrejka so bili nominiranci za podjetnika leta 2017 še Andrej in Tomaž Šuštaršič, Marjan Cerar in Valentin ter Ivan Jesenko. Na Sobota Info poročajo o tem, da posvojene muce iz zavetišča po nekaj dneh podležejo bolezni. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo v zahodni Sloveniji pretežno jasno. Drugod bo oblačno, na Kočevskem in v Beli krajini bo občasno rahlo deževalo. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 12 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 2 stopinji, v Murski Soboti, Lendavi in Radencih pa stopinjo več. Jutri bo v zahodni Sloveniji pretežno jasno. Drugod bo oblačno, na Kočevskem in v Beli krajini bo občasno rahlo deževalo. Količina padavin bo majhna. Burja na Primorskem bo nekoliko oslabela. Najnižje jutranje temperature v naših krajih se bodo gibale okrog 4 stopinje, čez dan pa le okrog 6. V petek bo pretežno oblačno, krajša sončna obdobja bodo ob morju. Predvsem v vzhodni polovici Slovenije bodo občasno rahle padavine. V noči na soboto se bodo padavine razširile nad večji del Slovenije in v soboto dopoldne ponehale. Meja sneženja bo med 400 in 600 metri nadmorske višine. V soboto popoldne se bo od severa delno zjasnilo. Na Primorskem bo oba dneva pihala šibka do zmerna burja. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 1 do 5 stopinj, dnevne pa od 5 do 8. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do jutri.